Najprej lahko razložite ta izraz, kako ga vi razumete. Ljubezen, pa kako to, če paše v ta koncept. Recimo ljubezen do sebe, drugih, kakorkoli. Ja, seveda, če človek nima rad samega sebe, kako bomo druge, ne? V nekem smislu. To, ki gre bolj za osebnostno rast, ne? Tudi ljubezen spada v to. Se pravi, zrel človek je sposoben ljubiti. Nezrel človek pa ljubi narcistično, to je današnja družba, narcistična, samega sebe, ne, pa še to ni ljubezen, ne, to je pač patologija. Ne. Ljubezen, veste, to je izraz, ki se operira na vse načine, vendar je malo resnične ljubezni. Ljudje enačimo, zlasti mladi, pa tudi odrasli, zaljubljenost. O tem Milojević veliko piše, pa tudi drugi, da je zaljubljenost na pol noro stanje, ali pa že kar noro. Ne. Zaljubljenost pride in tudi zgine, in na temu graditi, naprimer, odnos, ki naj bi pač v ljubezensko razmerje peljal, je kratkovidno. Je krasna zadeva, če se zgodi, in tudi ponavadi se zgodi, to takrat seveda se človek zgubi, v drugem se zlije, z drugim je pravzaprav na pol psihotičen, ne vidi realno zadeve. In ko to mine, potem smo pa na bojnem polju. In ljubezen se gradi v odnosu. Se pravi, se mi trudimo, za nekoga se odločimo, se pravi, gre za odločitev. In ta odločitev pripelje do tega ljubezenskega odnosa, ko človeka sprejmeš z vsemi njegovimi neumnostmi in tako naprej. In je tvoj. In veš, da ima vse te napake in ga sprejmeš tudi s tem. Seveda, to ne pomeni, da jih spregledaš ali da on tebi spregleda, ampak en ob drugem se brusita. Naprimer, dva partnerja za konca ali kakorkoli, in rasteta skupaj. In se skupaj trudita za neko skupno pot, kar pomeni veliko odrekanja. Ko sem prej govoril, neke potrebe, da skupnost preživi, mora biti v ospredju, dostikrat, in moraš lastne potrebe na stranski tirdeti. To ne pomeni, da samo zdaj skupnost je pomembna, tudi tvoje potrebe mora biti zadovoljene v določenem kontekstu oziroma na določenem nivoju. Nedvomno morajo biti, ampak da skupnost preživi, moram malo počakati v strani. Ne moram jaz zdaj zaradi sebe egoistično, ker imam jaz to potrebo, bom to naredil, potem boste vi na vesto prišli. In tukaj se potem gradi. In to je pač proces in odločitev. Ljubezen je posledica odločitve za odnos, kar pa pomeni garanje, tudi mnogo trpljenja, ampak s tem seveda določene izkušnje, ki človeka gradijo. In človek se lahko zgradi samo v odnosu. Osebnostno raste, samo v odnosu. Smo odnosna dialoška bitja, kot že Buber pravi, in je samo odnos zakaj? V odnosu, kot sem prej govoril, mora človek dostikrat nazaj stopiti in tako naprej. To sam, če si sam, nimaš nobene potrebe v tem. Samski ljudje, jaz dostikrat provociram, so najbolj problematični. Rugel je rekel, samskost je najhujša psihiatrična diagnoza. Zakaj? Ne zdaj, da ne bi se čutili žalni, ampak v drugačnih pogojih živijo samski ljudje. V neki kritični situaciji se lahko umakne v svoj svet in nikome ništa, kot temu reče Žnaki. Noben mu ne odgovarja. Ni potrebno, in če je nekaj zoprnega, težkega, lahko gre v svoj svet, mu ni treba napraviti, noben ne bo pred nikom odgovarjal, razen sam pred sabo. Tukaj pa hitro lahko kosmato vest dobimo, po naravi smo leni ljudje, po principu ugodja malo delujemo, in če se to odnese, si hitro v svojem svetu. In samski se umika v svoj svet in se ne brusi v odnosu z drugim, ko mora se prilagajati, ko mora na dobro drugih se umakniti, dosti krat potrpeti, zobe stisniti in tako naprej, glavo skloniti in tako naprej. In tukaj se človek potem popolnoma drugače oblikuje v odnosu. In za ženo, da sem moški, je to dosti krat naporno, ali pa žena z mano, vendar kljub temu to rezultira v pozitivno smer. In seveda, če se človek trudi od začetka tudi naprej, ta odnos in ta ljubezen samo raste lahko. In potem vidite, sem pa tja kakšne starejše ljudi, še starejše še od mene, starejše, ko za roko hodijo po mestu. Je krasen pogled. Starele ljudi za roko, ko jih vidiš, kako sta pravzaprav skupaj eno postala. In ne gre to za neko patologijo zlivanja, ampak resnično čutajo z drugim.
To je cilj in to je ljubezen. Ne? Ljubezen ni nekaj, kar je, pa ostane. Ne? Za ljubezen se matramo celo življenje, zato ljubezen ta pravo. To je pravzaprav odnos, odločitev za odnos. In tukaj se neka vrata potem zaprejo, se morajo zapreti, drugače to ne zdrži. Če imam jaz priškrtana vrata, mimo grede pride mimo ženska, ki je bolj seksualno privlačna, ne vem kaj in tako naprej. In če nimaš teh meja, jasno, te lahko odnese. Ne? Zdaj ste govorili o ljubezni v kontekstu partnerskega odnosa. Ja, A kdaj to vi pri vas, pri razmišljanju ali pa kakorkoli razširjate izven partnerskega odnosa? Ne? Ja, no, seveda, lahko da gremo dobro na religiozno. Ne? Lahko, naprimer, ne? Ni pa nujno. Ne? Ja, v glavnem govorimo o ljubezni seveda imaš tudi ljubezen do neka afiniteta, do poklica, do drugih stvari in tako naprej. Vendar tukaj gre za človeka, gre za odnos. Ne? Odnos je nekaj, kar je nad vsem. Ne? Pravi, že krščansko, če gledate, kljub temu iz krščanstva izhajamo naša družba, da glavne vrednote so po svetemu Pavlu, Kristusu, vera, upanje, ljubezen. In ljubezen je tista, ki je največ vredna tukaj. Ljubezen je nad vsemi, pravi svet Pavel. Ampak to verjetno ni mišljeno samo ljubezen do žene, otrok in tako naprej. Ja, brezpogojna, se pravi, žena ne sme biti pogoj. Ja, seveda, mi, ko govorimo o ljubezni, seveda govorimo več ali manj o ljubezni med partnerji, med ljudmi. Med tem. So pa tudi različne ljubezni do neka afiniteta, do umetnosti, do onga, samo to ni ta ljubezen. Ta ljubezen odnosna je popolnoma nekaj drugega, kot pa ljubezen do nekih takšnih stvari, ki so okrog nas. Ki nas privlačijo, do športa, če hočete. To ni to ljubezen. Ljubezen je vse kaj drugega, ljubezen je odnosna zadeva. Poseben odnos gre tukaj. Odnos do nekoga, do bitja. Kot je Frankl rekel, živeti za nekoga. Za nekoga, da presežeš samega sebe, to je tisto, kar te usmišljuje življenje. Ali za nekaj, se pravi za ustvarjalnost. Za delo, tisto, ki ti polni, kot naprimer Tesla ali pa Einstein, naprimer, ki bi zelo slab mož menda in tako naprej. Tesla sploh ni imel žensk, je pravzaprav živel samo in gorel samo za svojo ustvarjalnost, delo in to tisto, kar je bilo središče njegovega življenja. Ampak je to ljubezen? Lahko pa tudi temu človek rekel. Ampak ni to, ker govorimo o odnosu.